Papež Frančišek je sprejel audienco udeležence plenarnega zasedanja kongregacije za kler. V središču govora je postavil tri cilje in dejavnosti dikasterija: poklicanost, formacijo in evangelizacijo. O poklicanosti je dejal, da kdor je poklican k temu poslanstvu, ni gospodar svojega poklica, ampak upravitelj daru, ki mu ga je Bog zaupal za dobro vsega ljudstva, vseh ljudi, tudi tistih, ki so se oddaljili od prakticiranja vere in ne izpovedujejo vere v Kristusa. Glede formacije pa dejal, da formacija ne more biti naloga za določen čas, kajti duhovniki nikoli ne nehajo biti Jezusovi učenci. Včasih hodimo hitro, spet drugič je naš korak negotov, ustavimo se in lahko tudi pademo, a vedno ostajamo na poti, je poudaril Frančišek, ki je ob sklepu spregovoril še o evangelizaciji. Kako lepo je videti duhovnike, ki se veselijo v svoji poklicanosti z globoko vedrino, ki jih podpira tudi v trenutkih napora in bolečine. Do tega pa nikoli ne pride brez molitve, ki je srce duhovniškega življenja. Ob koncu govora je še poudaril, da duhovnike potrebujemo, saj poklici primanjkujejo. Opozoril je tudi, da škofje včasih sprejmejo mlade kandidate brez razločevanja, kar je slabo za cerkev. Dobro je, treba preveriti, ali je oseba zdrava, uravnotežena, zmožna darovati življenje, evangelizirati, se odpovedati družinskemu življenju in slediti Jezusu.